Spoštovani obiskovalci, drage obiskovalke, cenjeni bralci Šentjurčana. So trenutki, ko je bilo treba streniti moči in postoriti, kar smo načrtovali. To smo storili natanko pred 10 leti, ko smo občanom Šentjurske in Dobjanske občine povedali, da imamo Šentjurčana več. Smelo, morda več kot pogumno. Pa saj nismo vedeli, kaj nas čaka. Bili smo pripravljeni na trdo delo, nismo pa bili pripravljeni na kamne spotike. Danes smo hvaležni zanje. Saj smo se vedno znova pobrali, močnejši in še bolj motivirani za nadaljevanje poti. Časa za premlevanje lokalnih štori in baratori ni bilo. Mesečnik je bil še mala malica. 14-dnevnik že zelo resno zadeva. Tednik pa urgentno stanje od petka do petka. In tako je vse do današnjih dni, do katerih gotovo ne bi prišli, če kot urednica ne bi imela podpore v družini, pri vseh nekdanjih in sedanjih sodelavcih in predvsem pri oglaševalcih, ki v Šentjurčanu vidijo priložnost več. Mnogi so nam zvesti od prve številke pa do danes, ko ste lahko brali v petek že 380. številko. Vsem hvala za podporo in za sodelovanje. Vaše podpore bomo veseli tudi v prihodnje. Spoštovani, brez vseh vas Šentjurčana ne bi bilo. Brez vas Šentjurčan ne bi mogel zapolniti vrzeli, ki ob svojem delu za seboj puščajo veliki nebeški bratje in sestre. Za nas pa so vse zgodbe tukajšnjih ljudi, podjetij, podjetnikov, društev in drugih velike in pomembne. Majhnih, drobnih zgodb enostavno tukaj ni. Ponosna sem na opravljeno delo, čeprav moram priznati, da res nikomor, nobenemu moškemu življenju nisem posvetila toliko dnevov in noči, kot prav Šentjurčanu. Gledam ga, bedim ob njem in se kalim ob njem iz tedna v teden, iz številke v številko. Ob neki priložnosti sem že povedala, zelo znano misel, da je poroka zmaga naivnosti nad inteligenco. Ampak po poroki je menda prepozno za kesanje. In prav zato se Šentjurčan z nikomer ali z nobeno ni in ne bo poročil. Pa tudi na nobeno drugačno združevanje ni in ne bo pristal, v naslednjem desetletju bo ostal sam svoj gospodar. In za konec, če boste urednico v prihodnjih letih srečali takole obloženo, s dvema palicama v rokah, potem jo dobro pogledajte. V eni roki bo verjetno imela diktafon, v drugi pa birglo, če bo sprejeta nova pokojninska reforma. Lepo vas prosim, pomagajte urednici in seveda vsem njenim sodelavcem, da bodo še naprej lepo vestno, pridno ostvarjali poslanstvo, ki ga ima lokalni časopis Šentjurčan. Hvala vsem in lep večer še naprej.